Zdravi vsi, jasno. Pripravljali smo se za to, da zmagujemo in začeli smo zmago, to je dobro. Jasno pa tudi. Verjetno videl po mojih reakcijah, da niste zadovoljni z našo igro. Niste zadovoljni z našo igro. Gramo v lovih, malo se tisnemo, potem pademo. In cela tekma je potekala v tem stilu. Sed lepimo 10, 12, pik, pademo. Sed lepimo 12, 14, pademo. Sed lepimo 20, pademo. In teh problemov. Sem jaz mislil, da smo se zadnji mesec rešili, da znamo igrati z glavo in da znamo menjati šaltingo takrat, ko je pač situacija taka, da se te nikamo ne vali. Se pravi, na trenutke smo igrali dobro, vendar so te oscilacije prevelike. Jasno, na to sem jih že zelo opozoril, kajti ni velik časa za analizo teke. Jutri, jutri se začnemo že pregledati, da naslednjo tekmo jutri. Moramo igrati bolje, kajti smo sposobni igrati še bolje, kot smo igrali danes. Hvala. Čuka. Ja, lepo zdrav sem skupaj. Danes smo zmagali, vendar je to le prvi korak na poti k cilju. Kot je že trener omenil, je bilo preveč teh valov v igri. Predvsem si ne bi smeli dopustiti v zadnji četrtini oziroma v ključnih momentih, da smo to razliko Italijanom prepustili zmanjšati. Vendar jutri je nov dan, zjutri je že priprava na Švedsko in tako bomo potekal vse do konca prvenstva. En dan je na zmaga, naslednji dan je že nov dan.